na libe yaza ni ada cheya na atonya one nyula na misyamina. Leta 1989 je na smetišče milijonske prestolnice Antananarive na Madagaskarju prišel misionar Pedro Opeka. Zgrozil se je ob pogledu na tisoče odraslih otrok in živali, ki so kot podivjani živeli v kužnem smradu med smetmi. Opeka je takrat sprejel življenjsko odločitev. Šel je mednje, se povsem daroval za rešitev najrevnejših in povrnitev njihovega dostojanstva. In zrastel je čudež, ki, kot močna luč upanja, da je drugačen svet možen, sveti po celem svetu. Več kot 23 tisoč nekdanjih smetiščarjev sedaj živi v novih urejenih vaseh z dispanzeri, vrtci, šolami, igrišči in parki. Okrog 250 tisoč ljudi pa je bilo že deležnih pomoči gibanja, ki ga je Pedro Opeka poimenoval Akamasua, dobri prijatelji. Na lebe jaza ni jade čeja na, a to nja one je njula na misjami na. De tsaruvi fazesu efanyadi nyadina, you know.